kot zmagovalec prvega Baumgartnerjevega memoriala, kako se vi spominjate te zmage? Predvsem po številčnostih je bilo več kot danes. Ne? To smo že prej omenili. Pravila so bila drugačna kot danes. Ni bilo kategorij, to je bila samo ena kategorija, absolutna. Udeležil se je lahko pa vsak. Tisti, ki je imel 50 kg, ali pa ki je imel 150 kg. Ja, Otto Baumgarten je začetnik veščine judo na Slovenskem. Mi ga priznavamo kot prvega, ki je v bistvu začel širiti to idejo. Živel je pred drugo svetovno vojno v Novem mestu, ker je spoznaval od tujcev to veščino v obliki džudžica, to je predhodna veščina džuda. Začel poučevati svoje študente, potem se je preselil z družino v Zagreb, nekaj časa tam živel. Med drugo svetovno vojno se je vrnil v Ljubljano, ker je v času okupacije dve leti poučeval ljubljanske študente veščino džudžico. In žal je potem, ker je bil židovskega porekla, so ga Nemci celotno družino odpeljali v koncentracijsko taborišče, kjer je leta 43 umrl. Lahko opišete, v čem je razlika juda pred 40, 50, 30 leti, pa tega, ki je sedaj? Lahko se spominjam, da mi smo, ko smo bili pred 30, 40 leti nekaj tekmoval, smo mogli iti v službo, tam smo mogli iti ponedeljek jutro ob 6 na službi biti in če si šel na tekmo, recimo v Beograd ali tu na Baumgartnerjev ta pas, sem bil najrajši, ker sem se boril rad v absolutni kategoriji, ker ni trebalo hujšati. Judo je zelo napredoval, izredno fejst, ne? Ker so zdaj pogoji malo drugačni, zune grejo vun v druge države, oni pridejo sem, ko je turnir tu, imajo pol priprave, takih 3-4 dni na vsakem turnirju. Namen tega tekmovanja je bil prikazati, da je predvsem važna tehnika. Moč je na drugi mesto, pa teža. Ne? V finalni borbi sem imel težkaša, pa sem zmagal. Jaz sem pa bil lehkaš. Ker ste imeli boljšo tehniko? Verjetno tudi. No, pa tehnika tudi povezana s kondicijo. Če ti nimaš tehnike, boš hitro kondicijo zgubil. Ne? Jaz sem si za prvo tekmovanje mogel sendvič sam kupiti. Toliko, da smo dobili vožnjo plačano, če smo šli kam ven. Ne? Ostalo pa je bilo vse v lastni režiji. Ti mladi judoisti, ki se tukaj za nami, ne rečem po narekovajih, pretepajo, so več ali manj svoje življenje posvetili judu. Vi ste imeli zraven tega še službo. Ali je res kvaliteta juda toliko napredovala, da moraš dejansko svoje življenje posvetiti samo judu? Kvaliteta je šla zdaj gor v Evropi, v svetu isto. Mislim, da zdaj so po novem sistemu, ne, plačilna lista na plačilni listi vojski, policiji, da daleko trikrat na dan trenirajo in drugač brez tega danes ne morejo biti vrhunski tekmovalci, če ne trikrat na dan trenirajo, ali pa še mogoče kakaj trenik vmes. Ne. Jaz sem bil na olimpijskih igrah v Münchnu prvi Slovenc, ne, pa mislim, ker sem v Münchnu je bil sprejet judo federacije na olimpijado, in jaz sem imel srečo, da sem bil že 69 leta osvojil medaljo, teda sem imel 4 leta medaljo zagotovljeno, ne, zagotovljeno in tudi nastop na olimpijskih igrah. Treniral sem pa dopoldan na šiht, službo, popoldan, če ne bi bil trenik, je bil trikrat na teden, dvakrat na teden sem šel kondicijski, po goši, po hribih, dolinah, to sem jaz treniral. Tako da sem se jaz bolj praktično, ko sem prišel v Beograd na državno prvenstvo, da nisem več imel tistega muskega fibra, kako to rečem, zdaj lahko rečem, tako da sem bil res pripravljen. Osvojil sem 6-krat za en drugem državno prvenstvo, tako da v tistih časah sem bil izredno zadovoljen. Danes je Maribor zbralo do podnevskem času 160 mladih sicibanov. Zdaj smo pa priča članski tekmovanju, kjer je okrog 50 članov, ki bo stopili na blazine. Tukaj za nami so več ali manj fantje. Manjka nam ženska kvota? Ja, za ženske pa tako. Včasih so ženske nastopale na Baumgartnerjevem pasu za nagrado Baumgartnerjev prstan v absolutni kategoriji, vendar se jih je premalo zbiralo na teh tekmovanjih, zato smo to opustili.